Pozdravljeni, moje ime je Renata, sem zdravnica. V tem videu vam bom povedala vse, kar morate vedeti o Germivirju, ostanite z mano do konca tega videoposnetka, ker imam pomembne informacije, ki vam bodo pomagale. Prva stvar, ki jo morate vedeti o zdravilu Germivir, je, da se prodaja samo na uradni spletni strani, da bi vam pomagala, sem v opisu tega videa pustila povezavo do uradne spletne strani, da ne boste zapravljali denarja z nakupom na lažnih straneh in da ne boste škodovali svojemu zdravju. Morda se torej sprašujete, kaj je Germivir in ali res deluje, in odgovor je da. Germivir je zdravilo, ki ga potrebujete za zdravo življenje brez parazitov. To inovativno dopolnilo uporablja edinstveno kombinacijo klinično dokazanih naravnih sestavin, ki pomagajo pri čiščenju telesnih organov in tkiv ter neutralizirajo zastrupitve, ki jih povzročajo parazitske okužbe. Z uporabo Germivira lahko tudi regenerirate sluznice, očistite kri, limfo in znotraj celične tekočine ter normalizirate oksidacijsko-redukcijsko ravnovesje, ki lahko ogrozi nastanek rakavih celic. Poleg tega to močno dopolnilo pomaga odpraviti razjede in gastritis, saj uniči bakterije, odgovorne za ta stanja, in obnovi normalno delovanje prizadetih organov. In koristi se s tem še ne končajo. Germivir izboljša tudi zdravje prebavil in lahko izboljša videz kože, las in nohtov. Ker je Germivir eden od najbolje prodajenih izdelkov, ga uporablja na tisoče ljudi po vsem svetu in nihče se ni pritoževal zaradi stranskih učinkov. Če imate težave s papilomi, slabim zadahom, alergijami, kožni izpuščaji in rdečica, pogosti prehladi, vneto grlo, zamašen nos, kronična utrujenost, pogosti glavoboli, zaprtje ali driska, bolečine v sklepih in mišicah, živčnost, nespečnost in motnje apetita ali temni kolobarji pod očmi. Rešitev je preprosta, čajno žličko zdravila Germivir v prahu zmešajte v 250 ml svoje najljubše pijače in pretresite, da se dobro raztopi. Najbolje je, da ga vzamete zjutraj, da bodo njegovi učinki z vami ves dan, in zvečer, da telesu pomagate pri prebavi. In kmalu se boste znebili parazitov in njihovih jajčec, normalizirali stanje in delovanje trebušne slinavke, odpravili alergijski dermatitis, odpravili gastritis, razjede in drisko, odpravili anemijo ter odpravili bradavice in izrastke. Vendar bodite zelo previdni, vse te koristi lahko zagotovi le originalni Germivir. Zaradi velikega povpraševanja po tem izdelku so se pojavili številni ponaredki, vendar se originalni Germivir prodaja le na svoji uradni spletni strani, ponarejeni izdelki ne le da ne delujejo in zaradi njih izgubite denar, temveč lahko ogrozijo tudi vaše zdravje. Da bi vam pomagal, sem v opis tega videoposnetka dal povezavo do uradne spletne strani, tako ste lahko prepričani, da boste prejeli originalni izdelek, samo kliknite na povezavo in preusmerjeni boste na uradno spletno stran proizvajalca in boste lahko oddali svoje naročilo. Ko izpolnite obrazec, počakajte na klic zastopnika, ki bo potrdil vaše naročilo. Upoštevajte, da bo številka morda prikazana kot neznana. Če se na klic ne boste odzvali, vaše naročilo ne bo obdelano. Zato se tega zavedajte in se ob zvonjenju telefona odzovite. Vaše naročilo bo dostavljeno na domu nekaj dneh, izdelek pa boste morali plačati šele, ko ga boste prejeli na domu. Vendar pohitite, na tisoče ljudi po vsem svetu odkriva neverjetne učinke zdravila Germivir in naroča do 3 enote naenkrat, da bi ohranili kakovost izdelka, se na leto proizvede le 3000 enot zdravila Germivir, kar pomeni, da vam lahko zmanjka vašega, zato pohitite z nakupom, preden ga zmanjka. Ne pozabite, da se ta izdelek prodaja samo na uradni spletni strani, povezava do uradne spletne strani pa je v opisu tega videoposnetka. Upam, da vam je ta videoposnetek pomagal, naj vam bo z Bogom, kmalu se vidimo!